Za častniški poklic sem se odločil, ker me je to veselilo, ne vem, delo v vojski že od mladosti. Še živel smo na Kočevski reki, tam je bilo dosti vojske, skozi sem gledal v mladosti to premike, vojako in to me je nekako skozi zanimalo. Drugo pa že od mladosti me to veseli, pol je tudi tukaj redna plača, ko je v današnji družbi kar zaželjena. V bistvu sem bila že na selekciji za častnike, kjer sem odstopila in sem se sedaj prijavila za poklicno vojakinjo, ker pač mi je ta poklic všeč in vem, da bom tukaj postopoma pridobila fizično pripravljenost in pač želim nadaljevati v tej smeri in se bom kasneje še najbrž še enkrat prijavila za častnico. Zaposlil se bom poklicni vojak, pričakujem, da uspešno končam vse to šolanje. Odločil sem se za častniški poklic, zato ker se mi zdi ta poklic zelo zanimiv, dinamičen, veliko je možnost napredovanja, izobraževanja in pa v tem poklicu tudi sam pričakujem dost mobilnosti, dost izvajanja določenih operacij, dost nekih novih izzivov, ki sem jih pač upam, da jih bom deležen vsakodnevno in da mi nikoli v tem poklicu ne bo dal čas. Glejte, morate, ker drugače bote pripravnik. Ker verjamem, da bom med samim usposabljanjem dobil dost potrebnih izkušenj, znanja in pa kompetenc, ki mi bojo prišle prav tudi sem v življenju, civilnim in vojaškim in za naprej v življenju verjamem, da bom pač dobre možnosti, da če bom res ustrajal v tem, kar si pač želim, postati vojak. Zato tega, ker me zanimajo novi izzivi in želim preveriti, kje so moji limiti. Zato mislim, da mi bo uspelo in to je to.